Nemi izbruhi ionov, suspens energijev znak, antitežnost, ples magnetizma v kostnih bulah, protuberance. S prostim očesom vidne šele, ko je telo potisnjeno v mrak, ko je zasenčeno in nemočno, scela izročeno, kot je telo pacienta izročeno ravnodušnim rokam bolničarjev, ki pravkar za sabo zapirajo vrate sobe za rentgen, ga puščajo samega, sabo in z aparatom gumijasto prisesanim ob njegov prsni koš. Presevanje, morda usodno. Protuberance. 150 milijonov kilometrov proč se iz sončeve kromosfere brez pravega vzroka dvigajo gmote razbeljenega plina, zarišajo čudežno znamenje na obrobju astralne praznine. Žarenje, komaj zaznavno. Protuberance, protuberance. Bodi besedna dolžina svetlobnih valov, ki potujejo skozi spomin in meso, da bi z beleženjem ran celil imena za pohabe tega sveta.